Kobe, zaposlen v novomeški občinski upravi kot podsekretar za komunalne zadeve, ima bogate izkušnje z vodenjem občinskih uradov, oddelkov pa tudi projektov. V ospredje postavlja pospešeno pridobivanje tujih virov, kar je pogoj za izvedbo občinskih naložb in razvoj. Kanalizacija v naseljih, kjer še ni zgrajene vodovodi, na področju športa zgradnja športne dvorane Portova z mestnim bazenom, na področju kulture pa nadaljevanje projekta Arheološki park Sitola Marof, dokončanje knjižnice. Volivce nagovarja tudi pod geslom Župan za vso občino, za vse občane, saj meni, da so bila v preteklosti primestna in podeželska območja zapostavljena.